Pozdravljeni. Da obstaja neke vrste rivalstvo med Charlesom Leclercem ter Andrejo Kimijem Antonellijem, smo verjetno v preteklih mesecih videli kar nekajkrat. Ampak tokrat na veliki nagradi Miamija smo v tej zgodbi zapazili pomemben obrat. Zakaj gre, pa kot običajno v naslednjih minutah. A verjetno ni skrivnost, da se med Charlesom Leclercem ter Andrejo Kimijem Antonellijem plete pravo rivalstvo. Mnogokrat smo videli na progi, da sta se nežno ali pa tudi manj nežno med seboj dotaknila. Imeli smo kar nekaj zanimivih primerov, ampak v vikendu, posvečenemu veliki nagradi Miamija, je prišlo do zanimivega obrata. Verjetno se spomnite tudi sami, kaj se je zgodilo na veliki nagradi Nizozemske v sezoni 2025. Trk, kjer je bil Charles Leclerc izločen iz dirke. In seveda posledično iste serije fotografij, ko je Charles Leclerc dirko spremljal iz peščenih gričkov okrog same proge v Zandvoortu. In po dirki je izjavil, da je bil Andrea Kimi Antonelli malce preveč optimističen pri svojem manevru. In tu je treba dodati, da Charles Leclerc v tistem trenutku kot vodilni voznik pri skuderiji Ferrari si je lahko privoščil marsikatero izjavo. Namreč Andrea Kimi Antonelli je bil novinec sicer pri Mercedesu, ampak v primerjavi z Leclercem dobesedno nihče. Ampak, če ste zasledili, kaj se je zgodilo na veliki nagradi Miamija oziroma v vikendu. Zopet je prišlo do srečanja med obema voznikoma, kjer je Charles Leclerc po radijski zvezi povedal zopet nekaj pikrih o svojem italijanskem nasprotniku. In tu je prišlo do pomembne spremembe, namreč po samem dogajanju na progi je Charles Leclerc korigiral svojo izjavo. Dejal je odkrito, da je bil pregrob, da je Andrea Kimi Antonelli v položaju, da se kot edini Italijan na štartnem razporedu bori s Ferrarijem. In tu verjetno marsikdo je malce privzdignil obrv, namreč v letošnji sezoni po prvih 4 velikih nagradah je Andrea Kimi Antonelli na vrhu lestvice voznikov s 3 zmagami. Nisem opazil, da se bori s Ferrarijem in to mi bodo verjetno potrdili tudi navijači same skuderije. Neke borbe med samim Ferrarijem in Mercedesom do tega trenutka sezone še nismo videli na progi. Ampak izjava Charlesa Leclerca je bila izjemno politično premetena. Namreč zaveda se enega dejstva, da je kot voznik skuderije Ferrari, na primer v Italiji, skorajda božanstvo. Ampak ta njegov primat priljubljenosti pri navdušencih je ogrožen. Namreč tudi Italijani bodo začeli malce bolj prijazno gledati na njihovega sorojaka, če bo ta zmagoval dirke, kar počne že v tem trenutku, in če bo postal na koncu svetovni prvak med vozniki, pa tudi če z Mercedesom. In to je nekaj, kar si Charles Leclerc verjetno ne želi
Namreč Andrea Kimi Antonelli bi ga lahko tako izrinil iz tega prestola priljubljenosti. In zato takšna izjava, kjer je bilo glavno poudariti, kako se Ferrari bori z Mercedesom, čeprav, bodimo iskreni, se ne. In tu je treba poudariti in tudi pohvaliti to politično spretnost, to premetenost Charlesa Leclerca. Se morda kdo spomni, kako je tudi njemu ušla kletvica v eter, takoj za tistim, ko so sprejeli tako osovraženi, strogi pravilnik, ki se ga morajo vsi držati. Takoj se je opravičil, obljubil, da ne bo več storil take napake in se tako spretno izognil kazni. Je bilo njegovo kesanje iskreno ali ne, ne vem in me tudi osebno ne briga, priznati mu moram veliko spretnost in premetenost, kot smo jo videli tudi v izjavi, ki sem jo že tolikokrat omenil poprej. In tu je seveda sedaj vprašanje, ki se poraja verjetno v glavah mnogih navdušencev. Kaj se bo zgodilo v prihodnosti? Verjetno s formo, ki jo kaže Andrea Kimi Antonelli in s formo, ki jo kaže Charles Leclerc s Ferrarijem, bomo težko videli kakšne hujše medsebojne trke, spore, konflikte in podobne situacije. Ampak po drugi strani vam moram priznati, da so se že mnogi italijanski novinarji, ki so goreči privrženci Ferrarija, začeli spraševati o kvalitetah Charlesa Leclerca. In tu navajam na primer Giorgia Terruzzija, ki ima po mojem skromnem videnju najbolj kvaliteten vlog, kar se tiče Formule 1 v Italiji in verjetno tudi v širši okolici nasploh. Njegovi gosti so res tisti, ki poznajo Formulo 1 in njegova mnenja so po mojem mnenju prava ter tudi argumentirana. In Terruzzi, kot nekdo, ki v svojih prispevkih ima pred seboj zmeraj maketo Ferrarija in mnogokrat številko 16, se je začel spraševati, kaj lahko pričakujemo od voznika, ki je v 8 sezonah dosegel 8 zmag. In verjetno marsikdo bi dejal, pa saj ni imel pravega bolida, da bi jih dosegel lahko več. In tu se načeloma strinjam z tistimi, ki so izjavili ta stavek. Ampak po drugi strani se sprašujem, tudi Michael Schumacher, ko je prišel v skuderijo Ferrari, je našel situacijo, ki je bila daleč od tistega, kar smo videli v začetku let 2000. In tu je treba poudariti, da pravzaprav je Charles Leclerc po svoji prisotnosti, po številu štartov za skuderijo Ferrari, tik za že prej omenjenim nemškim šampionom. In tu primerjava je vse prej kot prijazna in mislim, da se tega zaveda tudi Charles Leclerc. V Formuli 1 velja samo eno pravilo in to od samega začetka pa do danes in bo verjetno veljalo tudi v prihodnosti. Prav ima tisti, ki zmaga. Torej, če pogledamo, da je Andrea Kimi Antonelli praktično, ko je imel prvič konkurenčen bolid, dosegel 3 zmage na prvih 4 letošnjih dirkah in če to primerjamo z kariero Charlesa Leclerca, vidimo neko razliko. In zaradi tega menim, da je Charles Leclerc upravičeno nastrojen do mladega Italijana, kajti ukolikor bo Andrea Kimi Antonelli nadaljeval s tem trendom in nič ne kaže, da bo šlo drugače,
ga bo zagotovo izrinil iz tistega prestola, ki se ga drži, ne bom rekel že celih 8 let, ampak najmanj zadnjih 6. In to boli, verjetno. Zaradi tega lahko pričakujemo v prihodnje še marsikakšen kontakt med njima, ukolikor si bosta prišla dovolj blizu, in še marsikatero opravičevanje in posladkano izjavo po sami dirki. Ampak tudi to je Formula 1, tudi to je del dirk. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.